Dober večer in prijeten pozdrav vam želimo v tokratni oddaji Novice na ETV. Včeraj se je začela predvolilna kampanja za parlamentarne volitve, ki bodo 24. aprila. Gotovo bo to tema, ki nas bo najbolj okupirala v naslednjih tednih, saj gre za ene najzanimivejših volitev v zgodovini samostojne Slovenije. Kampanjo bomo spremljali tudi na naši televiziji ETV in vse prispevke objavljali v posebnem volilnem bloku v informativnih oddajah. Mogoče bodo ti pomagali pri odločitvi, komu zaupati svoj glas. Nocojšnji poudarki oddaje pa so. Občina Moravče je praznovala. V Trbovljah nastaja zasavski podjetniški inkubator. Aprila bo Litija praznovala 70-letnico imenovanja za mesto. Na Bogenšperku odprli razstavo o Vagnjih. Občina Moravče praznuje praznik 23. aprila. To je na datum rojstva velikega rojaka barona Jurija Vege. Občinski praznik so počastili slavnostno akademijo, še predtem pa je preteklo soboto potekala tradicionalna, letos že 33. prireditev Ponagelj na Limbarsko goro. Po dveletnem premoru, ko je zaradi korona krize odpadla, je pritegnila množico pohodnikov. Končno zopet Limbarska gora. 20. marec 2022, po pauzi, se vemo zakaj, smo se zopet zbrali, da smo popeljali naša dekleta ali pa so kar sama prišla Ponagelj na Limbarsko goro. Seveda ni bil samo Ponagelj, ampak je bil tudi program v organizaciji gospe Francke Toman. Je bila velika prireditev, ki je vsebovala najprej sveto mašo. Po maši so nas ogrevali domači fantje, ansambla Dveh bregov, na kar se je začel uradni program, ki ga je spikersko vodila Bernarda Mal. In sicer najprej so nastopali najmlajši, osnovna šola Moravče, z mentorji oziroma njihovimi vodi, Nastjo Grad, Barbaro Železnik in seveda tudi Barbaro Fale. So nas prisrčno pozabavali z otroškimi pesmicami. Peški oktet na visokem nivoju, tako kot vedno, je dodal svoje. Leseni rogisti pa so posebej zanimivi za tiste, ki jih še niso doživeli ali videli, kajti njih rogovi so sestavljeni iz pravega lesa, korenin in podobno. Seveda je bil tudi govorni del. Vse je pozdravil župan dr. Milan Balažic. Pozdravu se je pridružila tudi naša evropska poslanka Ljudmila Novak in seveda minister Janez Cigler Kralj, ki so se udeležili tega dogodka. Posebej pa je dal pozdrave vsem gospod Franci Lipovec, predsednik Društva krajanov Limbarska gora. Po dogodku so nas potem zabaval še ansambl Žik in kdo je hotel zaplesati, se lepo imeti, je to lahko podaljšal kar nekaj naprej. Res, da je malo votil veter, toda lepo vreme je pripeljalo ljudi čez 10 000 obiskovalcev. Torej dejansko se vidi, kako smo lačni dogodkov in kako je vabljiv dan, ko se gre Ponagelj na Limbarsko goro. Sama zadeva se je speljala tudi tako, da so, ko so darili nageljne, jih podarili več kot 5500. Včeraj pa je bila v dvorani kulturnega doma slavnostna akademija z bogatim kulturnim programom, ki so ga izvedla domača kulturna društva in odlični mladi glasbeniki. Podeljene so bile tudi občinske nagrade. Letošnji prejemniki so bili naslednji. Priznanje občine Moravče je prejelo Društvo podeželskih žena Moravče. Plaketi občine Moravče pa sta prejela Janez Prašnikar za dolgoletno delo v smučarskem društvu in mladi skakalni šampion, olimpionik Lovro Kos. Slavnostni govor je imel moravški župan dr. Milan Balažic. Med drugim je poudaril, da je občinski praznik tudi praznik duha Jurija Vege, ki je svojim zgledom dokazal, da lahko vsak doseže, kar hoče, a seveda s trdim delom. O tem, kakšno je bilo leto od zadnjega občinskega praznika, pa je dejal. Leto, ki je za nami, je bilo delovno, je bilo trdo, včasih malo zoprno, zato ker so preživljali trenutke epidemije, pa potem v zadnjem času nas pesti suša in še kakšne druge nadloge, ampak bom rekel, moravški uporniški duh se ne da,
se ne preda in išče naprej svojo pot. Danes smo ta večer se poklonili res našim vrhunskim predstavnikom in tako simbolično po eni strani našega kmečkega življenja, kmečkim ženam, ki skrbijo za našo dobrobit. Kmečko prebivalstvo Moravče Dolinje je zelo pomembno in kmečka proizvodnja mora dobiti svojo težo, spoh v teh dneh, ko gotavno, da moramo postati vse bolj samozadostni. Na drugi strani imamo pa šampione našega Lovra Kosa in njegovega prvega trenerja, gospoda Janeza Prašnikarja, ki je pravzaprav začel njegovo pot, tako da je danes pravzaprav nekak dan tudi skakalnih prvakov, skakalnih trenerjev in poklon temu športu, ki ima svoje zatočišče v Moravški dolini. Še naprej ga bomo razvijali, še naprej bomo skakali. Zasavski podjetniški inkubator je projekt, ki bo poskrbel za boljše in spodbudnejše okolje novonastalih in že obstoječih podjetij. Tem in inovativnim posameznikom bo omogočal spodbudno okolje za nastanek novih inovativnih idej, hkrati pa bo poskrbel, da bodo ta podjetja imela prostor, v katerem bodo skrbela za razvoj. Županjo smo povprašali o tem, kako trenutno napreduje omenjeni projekt. Zdaj se že nabavlja oprema, tako da se prostori že navznotraj opremljajo. In jaz verjamem, da nekje konec marca, aprila bi stvari morale biti postavljene tam, ker jim pritiče, razen tam, ker so pač dobavni roki zdaj zaradi situacije v svetu daljši. Znano je že za nekatera podjetja, ki bodo tam, katera so to? Ne, to ni znano, zaradi tega, ker je zdaj zunaj razpis za tistega, ki bo upravljal za zasavskim podjetniškim inkubatorjem in on bo poskrbel, da bodo ti prostori polni, vem pa, da je kar precej interesa. Kakšni pa so te prostori? Čemu vse so namenjeni? Namenjeni so predvsem je velik proizvodni del, torej hala. Tam bodo kar, taki bom rekla, precej dragoceni stroji za takšne in drugačne tehnologije. In pa nekaj tudi seveda potem podpornih prostorov, to so pa pisarniški, tako kot ponavadi v podjetniških inkubatorjih. Mesto Litija bo 12. aprila praznovalo 70-letnico, odkar je bilo po sklepu takratne ljudske skupščine Slovenije imenovano v mesto. Gre za pomembno prelomnico v zgodovini Litije, ki je pomenila nov status z vsemi obveznostmi, pa tudi privilegiji, ki pritičejo mestu. Tečejo priprave na praznovanje. Več o njih je povedal litijski župan Franci Rokavec. Mislim, da na ta dogodek je zelo pomembna obletnica za samo mesto Litija in že kar nekaj časa potekajo se pravi aktivnosti, kako obeležiti ta pomemben dogodek, ki je zagotovo tako statusnega vidika, pa tudi sicer izjemnega pomena za mesto Litija. Kar nekaj dogodkov se bo zvrstilo v okviru praznovanja te obletnice, tako v samem mestnem muzeju, v knjižnici, pa seveda tudi na zunaj v samem mestu. Predvsem je pomembno to, da občina je tako v rebalansu proračuna predvidla sredstva, da obeležimo to 70-letnico z postavitvijo pomembne, izjemne skulpture, ki bo ponazarjala, se pravi, pomen čebelarske pravde. Ta skulptura, ki predvsem ponazarja, se pravi, lipov list z cvetom in pa čebelicami, ki uprašujejo ta lipov list, bo postavljena na vhodu v Litijo iz ljubljanske smeri pri, se pravi, nasprot trgovskega centra Tuš in pa Hofer in ki bo dejansko predvsem tudi v spomin na izjemna prizadevanja litijskih čebelarjev pred dobrimi 100 leti, ki so z, se pravi, tako imeno čebelarsko pravdo zagotovili, da je bila takrat zaprta topilnica svinca, ki na nek način z okoljskega vidika delala izjemno škodo našim hribom, namreč tako hrib Sitarjevec kot hrib Svibno sta bila skoraj da v celoti posušena, se pravi, drevje je se posušilo
Ampak to je bila posledica, kar se tiče na gozdarstvu. Pri čebelah pa je bila ta posledica tega, da so dobesedno kar trumoma izumirale čebelne družine, panji in pa seveda tudi čebelnaki. In se mi zdi, da je zelo pomembno tudi danes, po dobrih stotih letih, najprej, da se da z postavitvijo skulpture priznanje čebelarjem za tako pogumno dejanje, hkrati pa tudi izjemen pouk in pa poduk današnji generaciji, da smo lahko ponosni na naše prednike, da so bili že takrat tako okoljsko ozaveščeni in da moramo tudi danes ravnati zelo odgovorno do narave in pa do okolja. Ta dogodek predvidevamo skupaj v sodelovanju z mestno skupnostjo, knjižnico Litija in pa mestnim muzejem prav na praznični dan, 12. aprila popoldan, ob seveda neposredni bližini tega dogodka. Včeraj je v Delavskem domu v Trbovljah potekala proslava ob 60-letnici Srednje tehniške in poklicne šole Trbovlje. Slovesnost je sicer potekala z enoletno zamudo, a zato ni bila nič manj slovesna. Obiskovalci so lahko slišali zgodovino šole, prisluhnili šolski bandi STPŠ-jevski na novo ustvarjenemu pevskemu zboru in še in še. Več pa ravnateljica Marjetka Bizjak. Ja, naša srednja tehniška in poklicna šola Trbovlje je lansko leto seveda že beležila 60-letnico. Ne morem reči, da smo proslavo pripravljali pol leta, ampak veselili pa smo se tega dogodka že toliko časa, ker bistvo dogodka vendarle ni v proslavi, ampak je v tem, kar se začenja sedajle. Ko se nekdani dijaki, nekdani profesori, zaposleni na šoli, tisti, ki smo danes na šoli, gospodarstveniki, tisti, ki nas podpirajo, ki pomagajo, da šola raste, ko si vzamemo čas, se pogovorimo in danes so tu ljudje dobre volje, dobre energije in mislim, da se to čuti. Velik poudarek je bil na besedi. Jaz mislim, da je potrebno dati prostor, da se sliši beseda in vsebina. Mislim, da tega ni bilo preveč, da smo pokazali eno takšno zgodovino šole in seveda vmes tudi vse tisto, kar na šoli znamo delati. Usporedno pa poteka še razstava in sicer fotografij vaših dijakov? Ja, mi smo imeli do sedaj že 12 tečaja za fotografijo. V času korone smo želeli, da gredo dijaki tudi ven, a ne? Družice niso uspeli, ampak da gredo ven v naravo in prinesejo s seboj lepe spomine, lepe fotografije in jih pokažejo tudi nam. Iz tega so nastale res zelo, zelo lepe fotografije. Jaz upam, da se bo še kdo vzel čas kasneje in si jo ogledal. Imamo pa odprta še dva natečaja ob praznovanju 70-letnice mesta Trbovlje. Javni zavod Bogenšperk je pred dnevi odprl novo muzejsko zbirko z imenom Vagni, graditelji Bogenšperka. Gre za staro plemiško rodbino, ki je bila prva lastnica gradu, ki je pozneje skozi zgodovino igral pomembno vlogo ne le za ožji del šmarskega in litijskega območja, ampak tudi veliko širše. Ja, tako je. Na gradu Bogenšperk smo preteklo sredo v bistvu začeli z novo sezono dogodkov po daljšem v bistvu mirovanju. Ja, in smo odprli prvo novo stalno razstavo, prvo v letošnjem letu, imenuje se Vagni, graditelji gradu. In ta razstava predstavlja pravzaprav najstarejše zgodbe gradu Bogenšperk. Plemiška rodbina Vagen je bila prva lastnica in pa tudi graditeljica našega gradu. Na razstavi pravzaprav odkrivamo malo znana dejstva o Vagnih. Vse to je seveda pač plod trdega dela našega kustosa in avtorja razstave, doktorja Jerneja Kotarja. In obiskovalci bodo torej lahko izvedeli še nepovedane zgodbe. Tako. Ime Vagensperk
pravzaprav obstaja še danes. Gre za novo zgodbo, ki jo pišemo v javnem zavodu Bogensperg. In sicer Wagensperg je ime linije živilskih izdelkov, ki jih ustvarjamo skupaj z našimi partnerji s kletjo Brda in pa z mesninami Bajec. Zdaj pod blagovno znamko Wagensperg so že nastale dobrote, kot so belo in rdeče vino Wagensperg in pa posebna penina Wagensperg, ter pa seveda mesnine, ki nastajajo v zorilnici Wagen v naši grajski kleti. So pa seveda načrti tudi za prihodnost. Linijo Wagensperg nameravamo v kratkem tudi še razširiti, torej tudi še z našimi partnerji, s katerimi že sodelujemo, to pa so čebelarstvo Dremelj in pa seveda kmetija Kotar, ki bo za nas ustvarila poseben grajski sir. Torej na razstavo vabimo vse ljubiteljice in ljubiteljev umetnosti, zgodovine. Razstava je namenjena tako mladim kot starim, torej ciljne skupine so zelo raznolike. Predvsem pa nagovarjamo tudi obiskovalce, ki nas obiščajo čez vikende, ko pridejo na izlet. Namreč vsako soboto se sedaj lahko udeležijo tudi vodenih ogledov po gradu Bogensperg. Ti potekajo ob 11. uri vsako soboto in na teh ogledih torej predstavljamo različne vsebine našega gradu, našega muzeja in seveda bo v ospredju tudi nova stalna razstava Wagni, graditelji gradu. Prvo soboto v aprilu bodo slovenske upravne enote odprte za občane, da bodo lahko urejali svoje zadeve. Tako bo tudi v Litiji, kjer je za našo televizijo nekaj informacij povedal načelnik Franc Props. Ja, na upravnih enotah po celotni Sloveniji in tudi v Litiji bo v soboto 2. aprila od 8. do 12. mogoče urejati vse v povezavi z osebnimi izkaznicami, potnimi listi in vozniškimi dovoljenji. In je to namenjeno tistim državljanom, ki niste rezervirali ali pa niso rezervirali termina za obisk upravne enote vnaprej oziroma se niso dogovorili za obisk oziroma naročili vključno. Vljudno pa prosim, da tiste, ki pridejo v soboto za poravnavo pristojbin, se seboj prinesejo oziroma uporabljajo plačilne kartice, ker bo to pohitril postopke in pa olajšalo delo našim sodelovkam. Tako da mogoče še to upravno enoto lahko vsi, ki morajo zamenjati osebne dokumente in vozniška dovoljenja ali dobiti nove poleg ostalih delovnih dni v tednu, do nadaljnega obiščajo tudi ob četrtkih med 8. in 12. in 13. in 15. uro. Seveda pa priporočamo, da se za obisk upravne enote naročijo in rezervirajo termin državljani in državljanke, ker bodo tako prišli do storitve ob dogovorjeni uri. Tisti, ki se bodo naročili, bodo imeli ob obisku prednost pred nenaročenimi kontakti za rezervacijo terminov, pa so na spletnih straneh upravne enote objavljeni. Vse te dokumente, ki sem jih prej omenil in so povezani z temi, bom rekel, podaljšanimi delovnimi časi ali pa novimi, bom rekel, na razpolago časi, to se pravi osebna izkaznica, potni list, vozniško dovoljenje lahko kjerkoli po Sloveniji uredijo na upravnih enotah. V Trbovljah so se poleg ljudem, ki bežijo z vojnega območja v Ukrajini, odločili za še eno izjemno lepo gesto in sicer pomagati živalim. Tudi te so namreč ničesar krive žrtve vojnih spopadov. V Trbovljah je med pobudniki tudi Katja Mikula, sicer direktorica Trboveljske glasbene šole. Sodi med tiste, ki so z Ukrajino povezani še bolj kot večina sodržavljanov, ki je priskočila na pomoč. Mikula, ki ima tudi sama 3 kosmatince, se je za zbirno mesto za oddajo pomoči dogovorila s trgovino in salonom modne tačke. Akcije v Trbovljah se bodo še nadaljevale. Prostovoljci vabijo in prosijo ljudi tudi v drugih zasavskih občinah, da se pridružijo in pomagajo tudi živalim. Šteje vsaka konzerva. Ja, tole akcijo zbiranja hrane za naše ljubljenčke, oziroma niso naši, no, ukrajinski ljubljenčki, pa vsi vemo, kako je hudo, če je že našim živalcam hudo, sem se odločila zato, ker poznam kar nekaj vzrediteljic italijanskih malih rtov v Ukrajini. In ko so se začele pojavljati njihove objave, kaj se pravzaprav v Ukrajini dogaja, in to ne samo ljudem, tudi njim,
enostavno ti srce ne da, da ne bi nekaj naredil. In ko tako gledaš in razmišljaš, kaj ti v eni Sloveniji, v enih Trbovljah lahko narediš, potem pa opazuješ, da nekje so pa že akcije po Evropi stekle, sem se enostavno čist impulzivno odločila, da poprašam, kdo kje pa v Sloveniji zbira, ne vem, hrano za mucke, hrano za kuške, ali pa vsaj tiste osnovne potrebščine, ki jih zdaj v tem trenutku zelo potrebuje, to so tudi kletke transportne, ker veliko teh živali potem transportirajo čez mejo v Evropo. In tako sem pol prejšnji teden od kolegice zvedla, ja, da se že dogaja v Ljubljani zbiralna akcija v šolskem veterinarskem centru oziroma ambulanti. To so društvo Slovenian Vets for Stray Pets, nadobudni mladi veterinari, študentje so že dvakrat peljali. Po dveh letih premora novo ustanovljeni Zavod za razvoj plezanja v sodelovanju s PZS in PD Domžale jutri ponovno organizira odprto državno prvenstvo v imitaciji ledenega plezanja Dry Tooling, ki bo potekalo v Domžalah, začetkom ob 9. uri. Vabljeni, da pridete spodbujati vse plezalce. Jutri pa bo potekal že 13. jamatlon, zimski, saj je prestavljen z decembra. Ta tek je začinjena adrenalinska preizkušnja 200 metrov pod zemeljskim površjem. Na zimskem jamatlonu 2021-2022 se bodo udeleženci v jamo podali v Trbovljah na Ajnzerju, iz njega pa bodo prišli v Hrastniku pri Barbara Rovu. Udeleženci prihajajo iz 12 držav. Tudi letos v rudniku jamatlonce čakajo številne neobičajne knapovske ovire. V jami bo jamatlonce po ta zadnji požegnal Perk Mandelc. Nanje bodo pazili rudarski reševalci, na cilju v Hrastniku pa se bodo pomerili tudi v neše olimpijski disciplini metu bata škornja čez glavo v kolm kišto. Prijave na tek niso več mogoče, vsem jamatloncem pa želimo srečno. Javni zavod za kulturo, mladino in šport, enota Kulturni center, vabi v ponedeljek ob 19. uri na odprtje potujoče fotografske razstave društva Lila z naslovom Savske brežine malo drugače. Likovno društvo Lila je v tem projektu poiskalo novo motiviko na obrežjih Save, te na prvi pogled sive, industrijske, nezanimive vodne gmote, ki se vali skozi mesto, ter je v njej in ob njej našlo nešteto navdihujočih barvnih in prostorskih kompozicij, pa tudi fotografij, ki daleč presegajo vse tisto, kar naj bi krajinska fotografija pomenila, ampak se postavlja ob bok klasičnim slikarskim tehnikam in obdobjem. To je postavilo ob bok najžlahtnejšemu in najboljšemu. Danes pa je 25. marec, dan vseh mamic, praznik vseh mater. Vsem materam po vsem svetu želimo vse dobro in samo najboljše. To pa je vse, kar smo vam pripravili za tokratno informativno oddajo Novice na ETV. Zahvaljujemo se vam za pozornost in vas lepo pozdravljamo.